narejene, ne, ali pa razne. Napake, zaznamovanja, sej mi ne delamo napake tako zanalašč. Mi delamo objemo nevednosti, pa objemo realne situacije, ki je takšna, kakršna je. In zdaj, če je, ne vem, v družini pet otrok, sej mi ne delamo napake. Sem tam malo v svoji glavi dela dramo, ker mu mamico kradejo ostali sorojenci. To ni zdaj napaka, ne? Mislim, vsa normalnost, ki jo imamo ljudje v odraslosti, se napaja v otroštvu, iz otroštva ven, pa vsa patologija, vsi serijski morilci nastanejo v otroštvu. Ne? Vsa normalnost, recimo jaz se imam za zelo normalnega, jaz sem nastal do 6. leta, ne? Pa se mi je še sestrca rodila, tudi to me je zaznamovalo, da sem si želel sestrco, ker mi je foter mama ukradel. Pa sem saj deb sestrca, sem skozi punčko imel, nisem imel levčka, punčko, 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 pa še čez mam je bila podobna. Ne? Vse, kar se nam zgodi v odraslosti, je posledica otroštva. Zdaj pa ni fajn, da temu, v tem otroštvu otroci to trpijo. Ne? Otroci mislim, ne smejo biti čisto razvajeni, vse želje izpolnjene. Fajn je tudi, da otrok določenih želja nima izpolnjenih, zato da je pol karieristično uspešen. Ne? Njemu se mora zgoditi, da se mu mamica odtegne, ne? Ampak mora foter biti, ne toliko sorojenci. Zato, da razvije moralno razsodnost, kastracija, ne, med lušnjo pa prav, zbere prav, ne, ker če si jaz želim mamice, ne, tiste temeljne želje mojega otroštva, mi ga foter odreže, ker prepozna tudi anatomijo genitalij pri deklicah, ona je pa tam odrezana med nogam, a se meni tudi lahko naredi, ja, kdo pa to lahko naredi? Foter, ne. Kdaj pa to naredi? Če se njegova žena želi, ne moje mamice. Pa se podreče mamice, ker očka pa mamice skrb spita, jaz sem pa levčka, pa jaz sem punčko, ne. Vse nas zaznamuje, ne. Zdaj pa, če gre pa too much, ne, pri serijskih morilcih je pa too much, kar se pa njim dogaja, črti mamico do konca. In pa se mu to sovraštvo, črtenje mamice, sovraštvo vrne in pa je rab ženske, da jih ubija, ker sadistično uživa. Ne, ker je bil jezen na mamo, ali pa geji, so vsi jezni na mamo, ker, mislim, jezni, bal so se mame, ne? In potem gre v deklico, ne? Ker če pa deklica, pa mogoče mami ne bo tako sovražila, ali pa ne bo tako tepla. Geji, načeloma mamica naredila, razen spolna zloraba, ok, pa tudi genske anomalije se lahko. Ok, zdaj sem malo interveniral, ker dajte vi osnovno zgodbo to povedati. Se pravi, razumem, se pravi, otrok je pač, pravi rekel, zapečaten vzgojno, se ga ne da več spremeniti, dobi nek karakter, osebnostno strukturo. Potem v obdobju latence, tam do pubertete, pa še malo po puberteti, torej v puberteti, potem se mu pa to otroštvo začne vračati. Ne? In po puberteti se mu, že med puberteto, po puberteti se mu vrača in vse pokasira, kar je do 6., 8. leta doživel. Pa so pa potrebne intervencije v občutke, ki so moteči, moteči za okolico, bi se rad spremenil, in potem v bistvu more z uvidi intervenirati v svojo psiho, tako da razume, zakaj je tak tukaj sedaj v odraslosti, ne? In spozna, da on samo ponavlja zgodbo iz otroštva, ne? Neko patološko ljubosumje, recimo, Othellov sindrom se reče, ne? Ljubosumje je normalno, tisti, ko ni ljubosumen, tisti je rekel, specifičen, da ne rečem pritegnjen, ne? Ljubosumen mož biti. Tale recimo sta Jan Krojcer pa Tjaša Cvetko in zletije on pa zraven, ta posoja babo drugim, da mu je žgejo, pa dojenčka mata, on pa ne druge babe poriva. Pa bi bilo to ustoločil kot normativnost. Rekel, ta človek je psihopat. Zklical gor na Ravne na Koroškem, a vi tega poznate? Kako je bilo pa z mamo? Ta ni mogel imeti mame. Ja, umrla mu je. In so se tiste babe podajale tega otročička. In zdaj on drugo babo, da svojo babo drugom posoja, ker če imate, se javite. Sam pa hod na druge babe, ker je imel ene mame, ni imel, ne? Ta žena mu nima simbolnega zastopstva mame, ker mama je umrla, jo sploh ne more tu krat imeti in pol luta od cveta do cvet in porjeva vse živo tam, ker je pet punc imel, so ga mirkale, ker ni imel mamice, ne? Othellov sindrom je pa, da otrok ful postane zaznamovan v otroštvu, ker mu je mamico nekaj kradlo. Ne? To bi kaki sorojenci tudi lahko bili. Ne?
ali pa da mamica gre, da je preveč odsotna in ful razvije patološko ljubosumje. To je Otelov sindrom, se tem reče. In potem mora on v odraslosti, ker je to tako moteče, da ženo recimo v grob spravlja, mora priti do uvida v jedro svoje patološke ljubosumnosti. In pa ugotovi, da je v bistvu za nazaj ljubosumen, ker se je mu kot otroku, dečku nekaj dogajalo. In ko pride do spoznanja, do uvida, se tukaj mu čustva predrugačijo, postane manj agresiven v tem ljubosumju. Ne? Se pravi, intervencija v spodletelo otroštvo se mora zgoditi z uvidom, s pogovarjanjem, s kompetentno osebo ali pa z delom na sebi. Delo na sebi je pač branje, poslušanje podcastov, ne, razmišljanje. Ali pa če psihoterapeut mu to servira in spozna, zakaj je ljubosumen, in potem kar nekaj čustva ljubosumja zbledi, ker je prišel do jedra, da je njegovo ranjenje z otroštva. Ne? Se pravi, zdaj sem vam že povedal, da mora biti pol intervencija v razmišljanje, ampak ta intervencija je v bistvu intervencija v razmišljanje ranjenega otroka iz otroštva, ker se mu je to pa to zgodilo takrat. Ne? Ker vaše vprašanje je šlo v smer, kako zdaj vplivate na tega otroka, ki se mu neki pojav iz otroštva začne dogajati. Tako da tako, v bistvu, vprašanje je, ker je tako malo modno, drugače pa to ni res. Ne? Oni samo ne znajo besediti, recimo moški, ko ni finančno sposoben, ko je kastriran, je brez kurca in ve, da mora biti provider, nima denarja in pol si ne želi družine, ne? Zato, ker ne more dajati. Je pa pravilno naučen, pa se ga pa vpraša, zakaj nimaš družine, pa neki blek nekje v 3 dni, ne? Izreče nekaj, kar sploh ne misli, njegova psiha čisto drugo smer razmišlja, ne? Tako da ni čisto, da nimajo te želje. Če so rasli v primarni družini, določene ženske, ne bom imela, ne vem, družine, ne bom imela moškega, gospod, ne morete vi brez moškega, če ste imeli tako harmonijo z lastnim fotrom, vi brez deca ne morete biti srečni, če je foter skozi bil pri hčerkici, ne? Ampak ne znajo besedi, to trobezlja neumnosti. Njeno nezavedno ima pa tendenco točno to, ne? Sam ne zna pa to besediti, ali pa ima odpor, ker Lahko bi se je tudi ne zaveda. vse se ne zaveda, ne? Izreče pa, ker je bila nagovorjena, samo temo brcne, ko izreče. Fali bistvo same sebe, ne? Ker bistvo je nezavedno in se ga je težko čisto zavedati. Ferdinand de Saussure, švicarski lingvist, je 15 let svojega življenja, zadnjih 15 let, bil kar tiho. Sploh ni govoril, zato ker je rekel, prednji odtihnil, ne? Jaz svoje misli, ki jo imam, jo ne znam obesediti. Ko izrečem, falim, kaj sem mislil, ne? Sploh ne moram obesediti. Če pa že izrečem, je pa on, na katerega izrečeno leti, sploh ne kuži tega, kar sem jaz mu povedal. On čist narobe razume to, kar sem povedal. Pa že jaz sem falil samo misel mojo. Se pravi, komunikacija dvojno čist zgrešena. Tako da mi, ki se pogovarjamo, komuniciramo, gremo čisto mimo en drugega, se sploh ne zadanemo v teh bistvenih stvareh, o katerih se v resnici zapletamo v komunikacije. Tole sem zdaj tako malo namignil. Ja. Načeloma, prav veliko nekih posebnih napak tudi ne morata delati starša. Problem je, da psihična realnost teh otrok, ki je veliko sorojencev, ne, ali 5 ali 10, ne, to si oni sami delajo dramo. Spontano, ko vidi, da ne pride do mamice, ko vidi, da ga foter ne opazi. In pa proba hodiču puliti rep, ne, pa pokaže, kak velik car je, se zatopite mu neko delo, pokaže, oči le, kaj sem naredil, ne, ona pa dela, pa še 5 drugih otrok tam, s katerimi se mora ukvarjati. Mamica pa isto, ne. Otrok v svoji glavi, vsak zase naredi čisto posebno psihično realnost, ki jo starši sploh ne znajo prebrati. Pustil, da me odbijema, ker sem suvereno ponotranjil, da bo incesta, ne. Fotra sem se bal, ne, mamico mojo, ne, jaz sem pa punčko. Mami me je hotela objemati, nisem hotel, ker sem se bal, da bi me fotra ubil, če sem njegovo ženo lastil, ne. In se odrekel in sem pol pul agresiven znam biti, ne. Se ne ustrašim benga, rinem ko buldožer. Faličen se reče, tekmovalen. Falična faza, da se dogaja ta Oedipov kompleks. Ne? Starši pojma nimajo,
Kjer od petih otrok, kjer dramo si v svoji glavi dela. Starši rabimo biti recimo dovolj dobri, kar pomeni, da mora otrok vendarle čutiti, da ga imajo starši radi. Ne? In recimo taktika določenih mamic je, ker ve, da mora dajati ljubezen, da vsakemu posebej na samem reče, da ga ima najraje na svet. Ne, jaz sem moja dva tele, dva prijel, da se tepla na smrt, oba imamo enako radi. Če nisla, s to misla, ne, jaz vem, zakaj se gre. Ne, one dva skozi tekmuje to. Za mamico pa za očita, naklonjenost pa ljubezen, pa, ne, in sem oba dva, ki sta se tepla, enako imamo oba je rad. Ne, na katere mamice pa tudi očetje, vsakemu posebej otroku rečejo, da je njihov najljubši otrok. Ne? Kar otrok sicer misli, foh, ki super, ne se pravi, ko jaz tekmujem, ampak jaz zmagujem, ker mami meni poveda, da bomo najrajši. Ni pa vedel, da je to isto govoril še ostalim otrokom. Ne? Ampak na samem. To je lahko zelo dober, ne? Za razvoj psihe. Še bolj pravično bi bilo, ker te malo lahko skuži, da je mamica laže. To je tudi tu nam rekla. Sem zanj slišal, ga je lupčkala, mene pa ni. Ne? Pa misle, sigur mu laže, pa onem reče, ga ima najraj. Ne? Če ga oni, zakaj pa mene ne lupčka? Ne? Svojo psiho si sam ustvarja. Na podlagi nekih dogodkov pa svoje infantilne pameti. Ne? Tako da bi jaz rekel, naloga staršev je, da pokaže otrokom, koliko jih imajo radi. Ne? Da otrok čuti, da je ljubljen, kljub temu, da ima mamica, rada tudi druge, pa oči tudi druge, ima rad pa spoštuje. Ampak on je pomirjen, ko dobi dozo ljubezni in je vesel, ker ga mamica, ker ga starša, rada. Ne? In se ne ukvarja toliko s tem, da ima rada tudi druge, ne? Ker tudi on ima rad brate, sestrce. Ne? Ampak ta egoizem pri otrocih je zelo markanten. On bi, tako bi rekel, polimorfni preveznež, prijemal užitek od starše, od mamice, predvsem recimo dečki, deklice tudi do očeta, one te druge bi pa kar zrinil iz družine. Ne? Enkrat je ena mamica, sem rekel, zakaj pa nimate več še enega otroka? Je rekel, ta moja, ki je bil 3 leta star, da če dobil brat ali pa sestrca, da ga bo v gnojno jamo vrgo. Kaj, v gnojnico, da ga bo vrgo, če bi slučajno prišel kjer na svet dojenčko. Ne? To je iskreno povedal. To iskrenost ima v bistvu vsak otrok, ne? Ker je nagnjen k temu. Ne? Tam, ki jih je pa veliko, je pa že navajen, če peti, pa naj še šesti pride, pa 10, se tako mene ni in kjer več. Ne? Rata pa prodoren zato, ker ima on vseeno scenarij, kako bi se on pa vendarle prebil do mamice, do očeta, ko on pa narediti, ja hodi, če moram rep spult. Ali pa saj kilo gob moram nabrati. Pa pride s kilo gob, jok si pridem, si gob prinesel, ne? On začne pogojno, torej, dojemati, da ga mamica ima pogojno rada. Se pravi, če jaz hodiču rep spulim, pa gob prinesem, ali pa če sem pridem, ali pa če imam same petke, ali pa če sem najboljši, ne vem kje, ful je prodor, ne? Ker si mora izboriti privilegij v mamičini želji, če je že ob fotov še toliko sorojencu, ne? Da on, če starši naredijo, okay, ali pa ne, on sam stuhta, da če hoče dobiti te materino ljubezen, ne, da mora hodič v rep pult, ne, oziroma biti prodor najboljši, pa tako naprej. Ne. Te lahko sam... Pozornost je lepdeč izraz, to bi bolj bil ljubezen. Ljubezen, ne, tak izraz, pozornost, naklonjenost, ne, uslišanje, opažen, da je, ne samo opažen, tudi dobiti priznanje, potrditev, ne, deklica na svoj način, deček na svoj način, od očeta na svoj način, od mamice na svoj način, spola sta tukaj pomembno. To ni ključno. Ključno je on, da on v glavi sam stuhta, da če čem jaz biti opažen, ne, on stuhta, da kadar pa jaz kilogob ne berem, je pa potr vas navdušil, kje si bo najdu? Ja, 3 dni sem jih iskal, ne? Pa sem jih tam skril, ker so rasli, pa sem počakal, da je zrastu. Ne? Je sam stuhtu, potr je čist navdušen, ko sem jaz ta zgajučka prinesel. Ne? Potem on to sam stuhta. On potr, moraš biti priden, moraš delati, to ni tako pomembno. Pomembno je, da on v svoji glavi to jame spozna, ne? Da je uslišan, opažen, ljubljen, hseb zed, gor zed, ne, če ima on neka dejanja. On mora sklep opraviti, ne. Se pravi, če sem jaz tam
Mislim, čist pasivni, ni nič ne zaleže, sem koluft, manj ben opaze. Je, nekateri, ne, nekateri, pa počnejo pa pizdarje take, ker samo če naredi eno fest pizdarjo, se fotar zgane. Ne? Vse nadere me, ne, ker prej me sploh ne opazi, sam zunimi tam se nekaj ukvarja, mene pa ni. Pa un, ne vem, mački da petardo vrit, pa poč, pudra se fra, potr znori, evo, smej saj opazil, ne, mislim. Sej, zakaj mački dal petardo vrit, je tudi je za do mame bi bila, ne, ker mačka je simbol mame, pa tako naprej, ne. Se pravi, lahko tudi z nekimi neumnosti, Se hudič, ja. pravi, Ja, to je strategija preživetja oziroma iskanja pozornosti, temalce sam znajde punce na svoj način, fantje na svoj način. Fantje so bolj, rekel, agresivni, una pa kuha dramo svojih glav. Pa vse živo po vrtetvenu seka, ker je kot deklica fejst trpela, ampak vse v svoj glav. Tamal pa že pizdarje počne nekaj 5 let star, ne? Punčka pa še ne tok. Pa bolj premleva, pa ne, tem neki kuha noter, verbalno se izuri. Fantje pa ne. Se pravi, starši rabimo biti pa nek v eni točki pravični, ne? Dosledni, se pravi pravičnost, da opazi, ne, ta foter, ki se ga bojim, je pa vendarle pravičen, me je zaščitil, me je pohvalil, ne? Se pravi, fante, tudi punce, je treba opaziti, ko imajo pomembne dejavnosti. Ne? To je tako kot pri vzgoji. Torej, vzreji živali, ne? Dresuri, bom rekel, ne, ne vzreji, dresuri. Ne, tale moj Loki sedi, lezi, tačko, ne? Jaz se za vsak pa še prst dvignem, ne? Pa mu dam pol, ne? Jaz se pa sam prst dvignem, že sedi, ne? Zdaj, če se še kak ten pes, Loki, prst dvignem, tu se usede, ne? Ker se je naučil s tisto pasjo pametjo. Otrok pa tudi ta pogojni refleks, ki ga je Pavlov odkril pri psih, ne, zvonček, se je slinil, pa tako naprej. Otroci pa tudi pogojni refleks ustvarjajo. Aha, če sem ustvarjalen, če sem priden, ne, dobim pohvalo od očeta, od mame. Ne. In ti dobri starši morajo to pohvalo dati, če ta mal nekaj naredi, če je prvi v nečem. Da je treba, da on pogojni refleks ustvari. Aha, če sem jaz dober, samo slišan, samo opažen, me imajo radi, ima, rekel, iluzijo oziroma iluzijo, kar pravilen sklep, ne, ker starši se načeloma pa tudi razveselijo, če njihov otrok nekaj pohvalnega naredi. Res, da si bil najboljši, ja, tvec sem, ja, bravo, ne, pa bom vedno tak. Ne? In zdaj, če je veliko teh sorojencev, hoče on sklepa, če sem jaz bolje pohajen, ne, zasenčim vse ostale sorojence, je foter bolj navdušen, pa mama tudi, ne, če sem jaz. In potem to paradigmo v bistvu ponotrani v sistem reakcije, kot paradigmo jo ponotrani in potem postane identično ustvarjalna, pa še 10-krat bolj v karieri. Ker ima izkušnje iz otroštva, ne? Kako sem zdaj jaz opažen. Ja, tako da hodiču rep spolim. Pa foter vid, pa mama vid, pa me imajo bolj radi. Oni me tudi spoštujejo, bratje, tok car si ti, ko tole si naredil, bravo, ne? In potem obdobje latence potlači, potem pa pride recimo v srednjo šolo, pa tam se potrudi, pa je odličen, ne? Pa gre na faks, pa ga naredi. Pa naredi firmo svojo, pa hodiču rep pol. Pa tudi babo si zna najti, ne? Ona te lepo bo šel. Ker hoče biti najboljši. Ger je najboljši. Ja, tisk ima lepotico, ne? Tisk ima najbolj brenta sred grdo babo. Ne, pa se, zato, ker je po srku nekaj iz otroštva. Tako da, zdaj, učenje staršev ni tako pomembno, kot kar izkušnja, ki jo doživi. Ne? Če foter reče, ne smeš kaditi. Sam pa te malo, sam pa kadi. Ja, te malo se identificira s fotrom, nekje cark me moja mamica tudi kadil. Ne? Ker je rekel, pa fotr skozi, ko ne smeš. Ker je videl, jaz se ne moramo odvaditi. Ne? Tako da otrok v svoji glavi nekaj naredi, ker posrka okolico, primarno družino, očetje pa kar učijo, počas ne zaleže učenje. Zato je razlika med
vzgojo, ne, pa gor s spravljanjem, ne. Upbringing je angleški izraz, ne. V psihoanalizi gre za gor spravljanje. Kako te otroka spraviš v odraslost. Ne gre, kako ga ti vzgajaš. A smo te tako vzgajali? Ne, tako je bil gor spravljan, da je on posrkal svojo psiho nekaj, kar je videl, ne, in je logično sklepal, da, karkoli že svoj pameti dal. Komentiran, ker je mamica razštelana, ne, da ima mama neko osebnostno motnjo, enkrat taka, drugič drugače, on je čist dezorientiran, sploh ne čut, kak mora biti, ker je mamica čist ausglajzana, razstrešena, če ima osebnostno motnjo. Če ima veliko sorojencev, ne, se ona posveča, tudi druga, seveda on pa trpi kot hudič na križu, ne, tamal. In pride do intervencije v občutenje te varne navezanosti na mamo, če nima zdaj mama, če mu je on pizdun mehn, pa skuz ga doji, pa ga pesta, pa on se joka, pa mami kje prirez, pa tle jokam. Pa imam pa tam mačke, pa pse, pa levčka. Pa ko naredim, ja ponovno se polulam, pa pride. Ne zavedno to naredi, ne. Se pravi, navezanost na mamo pri teh, ki imajo veliko sorojencev, je ogrožena. In zdaj mora mama biti ne tam v eni dodatni službi, pa še vevrčke, ampak mora biti dovolj dobra za te sicer najmlajše, ker v njih so večji. Tudi rabijo, ampak ta, če pa dojenček, ta nima. Je pa vse narobe, ne, dojenček sploh mora imeti, ne, tam mora biti mamica inventar, ne, dobra dojka, otrok misli, da je to del njega, on mora to prvo prepoznati, da je mamica prvi drugi, ne, in mora mamica tam, on je inventar, nič ni takega, je rekel Donald Winnicott, kot je otrok, dete, novorojenček in mamica. Vedno je v paketu, to je en paket, mamica pa otrok. In zdaj pa, če vsak let nov otrok pride, je pa ta prehiter odstranjen od mamice, ker je že nov prišel. In ta ful trpi, ker nima mamice. In razvije posebno psiho. Ne? In so te prvorojenci so ful tekmovalni, ker ne ve, komor se naredi, da mamica prišla. Nekaj delajo pizdarje. Ker vem, eden je imel, ne vem, koliko je bilo, 8 otrok, je rekel, jaz sem skozi pizdarje delal. Mene so v poboljševalnico pošiljali. Jaz sem rekel, edin tako ste imeli pozornost. Ja, ne. Mislim, to so zgodbe, ampak ja, ker ima vso mamico, ne, ker ni še enega nad mano, mamica obsedena s tistim enim. Ne, pa pride drug, vesem, pa kjer iz starosti pride, ne, toliko smo mi imeli tega, taj 94, taj pa 90, ne, smo tudi tuhtali, kako bo, da bo on vso ljubezen dobil, pa je pa hotel braca, da bo ta fuzbol skup špilala, ne, pa je pa braca dobil, pa nista mogla čist fuzbol skup špilati, ampak je bil vesel. Ampak pol, ki je ta nov pršel, ne, zdaj pa jaz Freudovec sem vedel, ne, zdaj pa posluš, ne, ti moja. Zdaj, tale ne sme vedeti, torej, ne sme imeti občutka, da imamo mi pa tega dojenčka, rekel, kakorkoli raje, da imamo oba enako radi, ne. On je bil vesel nad bracem, ne. Sam ni bil še dosti velik, da bi fuzbol skup špirala. In potem smo se 10-krat več še s tem ukvarjali, kukor bi se, če še tega ne bi bilo. Samo zato, da ne bi občutek imel, da imamo njega tamalega raje od tega, ne. On tamal je pa enkrat rekel, ko pa tem umrl, bom pa jaz imel njegov stol. Nikaj, nikoli ne bo umrl. Če bo. Ne, jaz vem to, ker sem pa toliko naštudiral tega Freuda in vem, da je to logično, ne. In otrok v svoji glavi mrskej zapelje v čist nepredvidljive smeri, ne. Pa še genska struktura. En je po mamic, en je po fotri, en je pa po, ne bom rekel, po poštari, po ne vem kjerem kolenu, tam čist drugačno psihoma. Te dva sta čist drugačna, pa sta z istega gnezda, enako vzgajana, ne. Sam recimo, ta je bolj po meni, ta je pa bolj po mamic. Oziroma po bratu, če bi ga imela mamica, ne, ker mamica ima žensko psiho, če bi imela pa brata, bi imel ta tako psiho, gensko strukturo, kot mamičin brat, ki ga sicer nima, ne. Tako je še genska struktura različno vpliva na interakcije od okolja, od vzgoja, od gor spravljanja. Recimo odraslost. Ampak to naredi začasno, ker lahko tudi tam on kot refleks nad nekim puls, on
odreagira z neko strategijo, ki je kot paradigma sicer pri njem prisotna, ampak je začasna. In potem, ko ga pamet sreča, ne, ko se strezne, ko začne preko zrelo razmišljati, se mu uveljavlja neka druga paradigma, zrelejša, in se ful znajde, ker dobi tudi impuls, recimo, če ima že ženo, da reče: ti si pa ful meni všeč, če si takle, ne? In potem on spet pogojni refleks, se pravi, če sem jaz tak pa tak, prej sem bil drugačen, pismo se še dobro dol daje, ne? Če sem jaz bolj priden, butast razmišlja, ampak pride do nezavedna sklepanja, on se lahko popravi na račun interakcije torej okolja. Ne, je družina taka, ne vem, otroci tako reagirajo, žena tako reagira, se pravi, ti stari jaz, sem ga prerastel, zdaj sem postal zrel, nisem več tisto najstniško paradigmo vlečel v zgodnjo odraslost, ne, pa se pa kar naenkrat pa spremeni. Seveda se lahko spremeni, ker začne uveljavljati tudi neko obdobje, se pravi, v najstniškem času črpa neke vzorce iz tretjega, četrtega leta starosti, ne? Potem se pa kot otrok, pa po šestem letu se pa popolnoma spremenil ene stvari, ne? In to obdobje po šestem letu do osem je tudi obdobje, ki se mu uveljavi recimo po 30. letu ali pa po 35. do 40. letu se človek, ti se pa čisto spremenil, zato ker se mu je eno obdobje iz odraščanja začelo uveljavljati in reagira po paradigmi, ki je imel od 5., od 6. do 8. leta. Prej, ki je bil pa še ves tak raztrešen, imel pa paradigmo, ki je imel, se pravi vzorec, ki je imel od, ne vem, od 3. do 4. leta starosti, ne? Določene ženske, ki jih spremlja dlje časa, ne, ker ima tip pohote tak pa tak, je črpala obdobje, ki ga je imela, ne vem, od 3. do 6. leta, pol pa, ki stara zdaj pa bliž, kaj je, 45, 50 let, je pa ona popolnoma spremenila percepcijo seksualnosti, ker je kot deklica, ne vem, po 8. letu začela pa čist drugače neke medspolne stvari srkati v sebe. In potem se transformira percepcija, recimo, seksualnosti. Ker sta različna obdobja, kjer se pohota tako pa tako napaja, pa se pa iz enega drugega obdobja, pa če še kakšna spolna zloraba ali pa kaj, se čist spremeni ena percepcija. Pač seksualnost malo bolj spremljam, ne, ker je zelo zanimiva, teoretsko zanimiva, ker obvladuje celo osebnost. Ne. Pri teh načeloma vzorcih obnašanja pa je zelo podobno. Sistem, paradigma, vzorec je podoben, ne? Sem ga zelo razložil. A to razumete, da se otroka indoktrinira z Bogom, ne? Hod v verouk in tam ga nekaj učijo, ne? Potrej pa copata pa odsot, ne? Jaz čutim, da Bog obstaja, ne? V cerkvi sploh nisem koli bil, ne? Nač, kot inštitucija mi ni blizu, ampak jaz absolutno čutim, da Bog obstaja, ne? Zato, ker smo fotra tazga, da glava peče, ne? Mimo fotra se ne da. Jaz pušam vse v sodi. Bože usoda. Zdaj, če rečem usoda, to priznam, da Bog obstaja, ki kroji usodo, ne? Bože usoda poskrbela, da bo karkoli. Bom jaz nazaj na faktor prišel ali pa karkoli. Zato, ker sem imel kot otrok fotra, mimo njega ni mogel, nisem mogel nikakor. Fotra je kot kole, tako je bilo. To je prvi Bog, ne? Leonardo da Vinci je bil brez fotra, on je bil prvi ateist. V srednjem veku, ko so bili vsi verujoči, ne? Se pravi, mi ljudje verjamemo v Boga zato, ker smo imeli močnega očeta, ne? Ne zato, ker nas tako indoktrinira. Prisoten, da ima besedo, ne? Zdaj pa nekdo je bil vzgajan, so mu prali možgane, Bog pa to, on sprejme, ne? Ampak tega fotra pa ni bilo, ker je bil šofer, je bil skozi odsoten, ne? In pol v enem obdobju on ful reagira religiozno, tako se je naučil od 3. do 6. leta, ne? In ima to pol v odraslosti do 30. leta. Pa on se spremeni, pa neha v cerkev hoditi, jaz ne verjamem, da Bog obstaja. Ne? Zato, ker se mu potem začne pa uveljavljati pa ta pravi Bog, ki bi moral biti, ga pa ni bilo, ker je bil odsoten, pa kastriran, ne? Ki je bila mama, kaj pa dibanda, družina je bila mama. Ne, pa še en hmen, da je bil na teološki fakulteti, ne, za duhovnika, pa se pa zaljubil, se pa dol dal, pa ni celibata bilo, pa ni, ne. Sem rekel, ko pa Bog obstaja,
Veliko jaz ga ne čutim. Pa duhovnik ste hoteli biti, zakaj pa je mama hotela? Ne? Si rekel, fotri bo pa copata. Je rekel, ja. Ne? Si rekel, vi ne morete čutiti, da Bog obstaja. Je rekel, se ne čutim. Zato, ker ni bilo fota, ampak indoktrinirana je pa bil in šel na faks, šel Bog, Bog, Bog. Po 30 tabletov ni bilo nikjer Boga več, ker je bil fota kolapsiran. Ne? To je ta point, sem povedal. Ne? Okay. Mi ne moramo vedeti, koga otrok ima za copata zga, ne? Ker fotr se misli, kako podibanda je, ne? Mamica ga ignorira, pa pa še reče, pusti oči, da oči ni, ne, nima pojma, mene posluš, ne? Ga kastrira za hrbtom, ta še ne ve, kako ga demolira njegovo avtoriteto. Če pa korigira copata zga fotra, ne? Ko ve, jaz sem pa zdaj direktorca, ne vem, če sama 5000 evrov plače, da če ima, moj point, če ima oče zdrse, da ima tam v rangu kastracije ali pa da ga ni, ne? Pa mora pa mama zdaj otroke vred spravljati, pa jih neče 3 dni na šofira tam. In mora tam na licu mesta mojega prešvajsniti. Ona mu reče, bo oči prišel, bom pa povedala. Ne mami tepst otroke, ne sinove. Hčerke, lahko malo bolj na šrf, sinove pa nekaj te ne smejo začrteti, se pravi zasovražiti. Pa če boš preveč agresivna, boš še gej ratu, ne? Se pravi, ona mora vplivati na psihično realnost otroka tudi z belimi lažmi, ne? Pa razlagati, kakšen car je oči, ne? V resnici pa oči tam na borzi čaka, kdaj boš jih dobil, ne? Te pa od socialne pomoči živijo, ne? Ne, pa oči ni vse skupaj, noč nima nobenega denarja, ker oči nič ne zasluži. Ga je že mu odrezala z jajci vred, ne? Ona mu reče, oči je car, le kaj je naredil, ne? Le kako je te popravil čevlje na nov zalimu, ne? Zakaj pa ni šel v Bauhaus pa novo kupil ali kako pa vem kam, ne? Zato, ker je to so fejt čevlji, fajn so ti in jih je popravil. To pa samo oči zna, ne? In pa ga ustoliči kot tistega, ki ima mamico, pa še dejanja ima. Pa še pravičen je, ne? In ga rehabilitira mamica, ne? Tudi če on se napije, mu mamica en šamar stisla, oče je danes malo vesel, malo popil, ne? V resnici smo gobce razbila baba, ki se je spet napil, ne? Ampak za dobro otrok ga mora pa rehabilitirati z belo lažjo, ker to koristi otroku. Mora reči, tvoj oče je car, da bo te malo vedel, kaj mora postati. Če ne bo vedel, kaj mora postati, bo nikoli ništa. Tam, ker mora imeti identifikacijski lik, ne del. In Ampak otroci rabijo, recimo, odbitja s penisom, pohvalo. Deklica na svoj način, ne, ker ona ima zelo lepo telo, kako on pa unga, ki ima organ več, fascinirala, ne, mora unovčiti svojo lepoto do očeta. Oči se mora, a mu zetite, ne, se to se mora. prav bi mogli biti doktor. Oče morajo ustoličiti, da je lepa, tudi če ima kilo preveč, ne? In more pozornost, ker ona pazi, da nima lulčka in v tem hendikepu sem pa toliko lepša. In v tej libidinalno trgovalni paradigmi more oče, kot genitalno različne, kot bitje s penisom, more tej, ne, ker tudi mamica pa deklica, hčerka je brez lulčka, ne? In ona v psihični realnosti je očka več vreden in kot bitje s penisom, mora da to prizna, ti si pa lepa. Ker bo znala potem trgovati svojo lepoto v odraslosti, ne? Ne bo moten hranjenja. Če bo pa prišla v puberteto in če ni bilo te zgodbe s fotrom, bo šla v Dachau, pa bo shujšala v škaliko. Bo taka, da bo treba dvakrat pogledati, da jo enkrat vidiš. To bo shujšala, ker bo mislila, da zdaj sem pa lepa. Ne bo imela občutka, da je lepa, ker ni libidinalnega trgovanja. Lepo telo, pa ti očka, ki si car, ker imaš tudi to jelulaš, pa, ne? Ker anatomijo genitalij skonta in nezavedno pripiše več vrednost očetu, kako ga pa dobim, ja tako, da ker sem lepa, pa pozornost mora potr, zdaj pozornost, ne, sam ti si lepa, pa gotovo, pa toliko si pametna, pa toliko si pridna, jo pet sem, da te objamem, ne? In to interakcijo mora punca dobiti, tam pa tam, enkrat na dan, enkrat, trikrat na teden, A ker ona, tok velikrat. tako to vse ta mora dobiti, ker ona pol v svoji glavi namota več teh, ne, ona skozi, aha, spet sem naredila nekaj, s čemer bi bil očka zadovoljen, samo očeta ni, ampak on bi bil zihar zadovoljen in aha, kljukca, zadovoljen bi bil, otra pa sploh ni, ne, ampak če je pa takrat rekel,
isto stvar, ki je naredila, je že takrat rekel, da je carica. In pa ona sama sebi reče, jaz sem carica, ne, ker je zadnjič pa to naredila, kljub temu, da fotr ga ni bilo, pa takrat je pa pozabil, ne. To se pravi. Fotr mora imeti interakcijo in tam malo, ko nekaj naredi, ga mora, ne, mamica je, kako si pa ti v redu, joj, spet si zmagal. Fotr mora reči, da mal, ti si pa res car, jaz sem tako ponosen na tebe, ne. Sej na tega tudi, ampak ti, da si pa tole naredil. To bi tomu skozi odmeval v glav, ker je foter, ki ima mojo mamico, meni rekel. Sinove, hvala. Ne, absolutno, mama sploh hvali, že, ja, skozi. Ampak njena pohvala ni tako vredna, kot če foter reče, Simu, ti si car, ker sin, ne, bi rad imel mamica, mamica pa s fotrom spi. In mora ta car, ta foter, ima mojo mamico, meni reče, da sem jaz car. Pa to slišiš. Ker mamica, ko reče, to ni tako vredno, če pa potem reče. Ne? In mora biti interakcija, mora biti, ne, rekel, tiha mama, tihi oče, ampak komunikativen, da daje in ne to, ja, v redu si tam mal, pa spet naprej telefon. To mora tam mal čustva videti, potro se meša od lušnega, ki je tam mal bil prvi tam nekje, ali pa da je bil dober, ne? Ali pa da je nekaj naredil. Tole si čisto sam si naredil, tole si ti narisal. Ti si pa umetnik. Ne? Mora od fotra dobiti, ker mamica ga tako in tako te hvalijo, ne? Ampak to je not pa ven gre. Če pa fotra reče sinu, ali pa če fotra reče hčerki ene pohvale, mamica, ki je tako inventar, ko skozi neki žlobodra, ne, ta mal gre not pa ven. Če pa fotra, ki enkrat na dan pride tam, pa malo pogleda, o vrsta, kva ste danes naredili? Pejte se vsakega posebej. Tole si, ti pa to, jaz sem pa včeraj, ti si pa včeraj, ja, si, ne, se pravi, pomirjen, ja, kljuk se oči me pohvalil, ne, mislim, enkrat na dan, enkrat na teden, ne, ne pa enkrat na let, to je pa premalo, ker ta mal potem ugasne spoštovanje do tega očeta, ki je tak car, da, karkoli, ne, če me ne pohvali, jaz sem to pa to naredil, fota ni nikjer. On brska temu telefon, pa šraufa avto. Ko pa jaz nekaj naredim, ga sploh ne zanima. Ne, recimo. Se pravi, ta prisotnost v psihični realnosti se dograjuje v svoji glavi, ampak foter mora nekaj dati od sebe. Enkrat na teden, ne? Ker šestkrat na teden bo pa sam se potrok rekel, tako kot je tisto enkrat na teden slišal od očeta. Ostalih petkrat si bo pa namotal noter, ne? Če pa nič ne bo, bo pa pizdarje počel, ker takrat bo pa vsaj foter pršel, pa me opazil. Kaj moram pa narediti? Ta malem sosedu moram gobce razbiti, pa bo pa foter pršel. Koga jaz pa naredil? Mama pa vpije. Ja, tukaj pa sem, bravo. Zdaj se pa opazil, da obstajam. Tako misli njegovo nezavedno, ne? Ej, na zavestni ravni ta malo tako ne zna nič povedati. Na nezavedni ravni pa on bistveno bolj pametno kalkulira. Ne? Zato tudi na to, da se je treba postaviti, da pride mama. Ne vem, pa jaz pa si se polulu, ali pa mu samo koža izsuši, pa mama dobi krevo, da ga morate pa mazati, ne, pa je pa skozi suha koža, sam da ga mama boža. Tako so te, ne, pametni, otrok je bistveno bolj pameten, kot zna povedati, da je pameten. Ampak zna debilno pameten, otroče pameten. Sem tudi jaz pameten, ko sam satan, ne. In sem, če študiram tega Freuda, ne da ga študiram, da se to v knjig da prebrati. Jaz vem, kako človekova duševnost deluje, ne, in zelo tele dva, ne, ki sta tole punčko odvrgla, ne. A ta sta čisto običajna. Zadela sta punčko, pa sta jo povozila do mrtvega, ne. Sem rekel, to nista psihopata, ker so delali eksperimente. Vsak normalen človek, če pride v šokantno situacijo, o tistem šoku, je moralno totalno dezorientiran, ne? In jaz vem, kako to deluje. Ne govori, da sta psihopata, običajna človeka, sta, imam 1% možnosti, da se jaz motim, da sta mogoče kaj, neka vojna zločinca, ki so mi rekli. Ali pa ta Kosta Kecmanovič. Ta sploh ni psihopat, ker pri 13 letih otrok še ne more biti psihopat. Ne? Ni kriv fotelj, ker je naučil streljati. Mama je kriva, ki je kariero delala, ki ni bila prijem, ker je dobil dve varuški, ki se je rodil in dobil dve varuški. Kosta Kecmanovič. Ne, pa Srbi gledajo, kot sem jaz povedal, ker sami ne znajo. Pa so dobri Srbi. Zato, ker vem, kako psiha deluje. Ne, zato tudi, ko vi date meni vprašanje, jaz vem, kako psiha deluje in potem vam provam
na dost brikolajčen, pa še vsem udar način nekaj povedati, da ste razumeli bistvo. Zdaj ne upam, da ste razumeli. Ja. Ker zdaj tu, ko sem jaz noto afektu, bistveno boljš povem, kot če video snemam. Ne? Zato najraje tu ven zrezu, moje stvari noto držo. Ker zdaj nimam več stanja, da bi mi zablurirala ves glas. Ne? Zato šel, ne vem, predavanje, ki se jaz smatram, pa ga posnamem, ne? Ali pa tole, da bi tole slišal. Pa da na vago, to je 10-krat bolj pomembno, ali pa bolj udarno povem, prav prime, kakor jaz, ko moram, zdaj pa predavam, ne, pa moram brati, sem to povedal, nisem, pa pet delov poznam. Pojava, ne? Treba je vedeti, da si punčka, tudi otrok, ne, deček na svoj način, deklič na svoj način, v svoji psihični realnosti samodejno ustvarja neke slike. Zato, da je približno ta prava slika, psihična realnost, ki si otrok ustvari, mora biti intervencija starša, očeta na svoj način, mamice na svoj način in oče, ki zelo poredko pride v ta vzgojni kontekst, mora biti in mora ene stvari odigrati, zato da ima materijala za misliti otrok.